Predstavili se bomo na Maujevega, kar precej močnejšega brata, na Stinger sistem. Sestavlja ga 15-ka bas in 10-ka satelit. Stinger je, bom rekel, delovni konj LD sistema, to se pravi ozvočenje, ki ne zataji v nobenem primeru. Pokriva tudi, bom rekel, večje zasedbe, večje prostore do 300 ljudi. Tukaj pri tem sistemu imamo 1500 W RMS moči, to se pravi 450 W bas pa 300 W satelit. Tako bas kot satelit imata procesor, možnosti več nastavitev, skratka vse, kaj nekdo potrebuje. Zdaj pa mislim, da je čas, da ga slišimo.